bistvu se niti nisam dobro zavedal, kaj kresnik sploh je, kaj še dogodek je to sploh, kaj to sploh pomeni. Ne? Zato tudi nisem vedel, v bistvu, kaj sem zamudil. Danes pač to precej dobro vem, precej vem, kako velika čast je to, kako pomembna nagrada je, kako nekako ta sam dogodek, v bistvu, ki sem ga danes prvič izkusil, v bistvu sem se pripričal, da ima neko posebno energijo, neko posebno čarovnijo. In dejansko pač je nekaj prijetno bilo, ne glede na to, da se pač kar bal, kako bo, ko ti nataknejo ta venec, ki kres na glavo, tako prižiga to in kako bo to vse poteklo. No, v bistvu je bilo kar zanimivo. Ko smo čakali na razglasitev, ste se družili z enim od finalistom, Markotom Sosičem. In lahko bi rekli, da vajna romana v določenem smislu imata neke skupne točke. Najna romana sta se v bistvu na nek način zelo sorodna, bi jaz rekel, da se v bistvu lotevata iste teme na pa precej različen način. Ne? In jaz moram reči, da Markov roman mi je blazno všeč in na nek način sem potihem se navijal tudi zanj od svoj in na nek način mi je žal, ker ne moramo, ne more biti zmagovalcev več. Ker mislim, da je to en roman, ki je vsekakor vreden pozornosti, tudi mogoče tudi nagrade. In predvsem pa meni ta tema, o kateri tudi Marko govori, to v bistvu, kako ne moramo potlačiti zgodovine, ker ona in nekih preteklosti in kako steklo prej stvari privrejo na dan, to je nekaj, kar je meni zelo blizu. Ne? In kar, s čemer se jaz globoko strinjam in mislim, da je to Mark na en zelo poetičen, liričen način zelo močno sporočilo predal svojemu bralcu. In še zadnje vprašanje, vsaj kar se mene tiče. Iz prvega romana ste, torej, ko je bil prvi roman nagrajen, je bil že v gledališču, drugi še ni. Iz prvega romana ste komaj zaključili snemanje filma. Kako bo z drugim? Bo imel tudi tako usodo? No, jaz upam, da ja, neko zanimanje, da bi ta roman končal za začetek v gledališču, je. Upam, da ga bo ta, da se bo tudi ta zgodba se vključila. Seveda, to je popolnoma drugačna snov, kot so bili Toče Furi tu. Tako da tudi verjetno, tudi če bo končal v gledališču ali pa nekoč tudi na filmu, bo to popolnoma drugače, da se ta stvar potekala. Ne? Ampak mislim, da ima vsaka večina v bistvu knjig ima možnost, da nekje najde svojo pot tudi v gledališče ali film. Zdaj, trenutno jaz neke želje, da bi posnel film po tej knjigi, nimam. Ne? Kot ste rekli, se že zdaj ukvarjam, v bistvu, oziroma končujem film Čefuri Raus in na nek način sem se s tem za nekaj časa filma naveličal, bom rekel. Ne, in se kar vesel, da sem to zgodbo končal. Tako da, ampak nikoli ne reci nikoli, mogoče se tudi glaj kdo, mogoče jaz, mogoče kdo drug loti tudi tega. Hvala lepa.